imam kaj odpre. Se tu lahko kaj odpre, ali pa? Ne veš? Kaj gori? Ja, alarm se je sprožil. Alarm se je sprožil? Navadni alarm, vlomni. A vlomni? Ne ga srat. Požarni pa ga sploh nimajo, ali pa bok si ga vedi. Navadni vlomni senzori so sprožili vse, kaj je tok dima. Aha, aha. Tako sem prišel vse. Thank you.
ja?